Pretekla sezona je bila za nogometni klub Domžale izjemno uspešna, ne samo na članskem, tudi na področju mladinskega nogometnega centra Domžale. Članska ekipa je dosegla pred sezono zastavljen cilj, to je bilo uvrstitev v Evropo. Pred nami je zdaj ta izziv, na katerega se maksimalno pripravljamo. Želimo Domžale kot mesto, klub in pa seveda državo Slovenijo predstaviti kar se da pozitivno na mednarodni sceni. Poleg tega, da smo uspeli doseči zadan rezultat, je dodatno zadovoljstvo, da smo tudi tisti cilj pod 1A, če temu tako rečemo, to je uveljavljanje naših mladih igralcev, uspešno zaključili. Če tukaj začnejo mogoče pri naših belokrancih, pri Juretu Balkovcu, pa Rudi Ovanca Špožegu, tukaj potem iz te generacije še Alex Pihler, seveda pa tukaj ne gre pozabiti niti naših domačih fantov, tudi Lan Tirc je dobil priložnost po vsem koncu prvenstva in seveda Jon Goren Stanković, k tem je tukaj Gabor Dobrovoljc, Tadej Rems, Marko Kovenič je praktično otrok našega kluba, ne glede na to, da je doma v Ljubljani. Je teh fantov v bistvu iz leta v leto več, pridobivajo vedno bolj odgovorne naloge v sami igri in mislim, da bo v prihodnjih sezonah to samo še boljše, če računamo, da imamo eno odlično generacijo v kadetski ekipi, da imamo izjemno generacijo v ekipi U14. Te fanti sicer potrebujejo čas, potrebujejo delo, potrebujejo potrpljenje, mi bomo vse to vložili in prepričan sem, da v roku nekaj let bo naša ekipa močno obarvana po notah mladinskega nogometnega centra Domžale. Tako da v celoti smo z članskim delom izjemno zadovoljni in potem pa še bolj veseli v bistvu dejstvo, da smo pa še bolj zadovoljni pa z delom v mladinskem nogometnem centru. Dejansko je tudi tam nam je uspel cilj, ki smo si ga zastavili pred sezono, to je, da so generacije U14, U16 in U18 uvrščene v sam vrh prvenstvene razpredelnice. Poudarek je bil seveda na kadetski ekipi, ki je v letošnji sezoni pred nekaj dnevi tudi osvojila naslov, prvi naslov za naš klub v tej kategoriji. Povsem posebna zgodba je selekcija U14, ki je sicer na zahodnem delu države osvojila drugo mesto za kranjskim Triglavom, vendar je na Nike pokalu, kamor se je preko slovenskih kvalifikacij kot zmagovalka tega turnirja v Sloveniji uvrstila, dosegla izjemno drugo mesto, to je uspeh, ki je po mojem mnenju brez primerjave v neki kratkoročni zgodovini celotnega slovenskega nogometa. Fantje se avgusta odpravljajo v Manchester, kjer bodo igrali praktično z najboljšimi igralci svoje generacije. Z njimi se bodo pomerili, glede na to, kako so odigrali v Ljubljani, sem pa jaz prepričan, da bodo uspeli tudi dober rezultat doseči tam. Nogometni klub Domžale tudi v letošnji sezoni sodeloval v mednarodni ligi s selekcijama U14 in U16. To tekmovanje se je sicer zaključilo že pred časom, vendar seveda gre tukaj poudariti, da sta obe naše ekipi osvojile prvo mesto v mednarodni konkurenci iz Avstrije, Slovenije in Madžarske. Pomembno je, da število otrok, ki v nogometnem klubu Domžale trenira nogomet, vsako leto raste, da odpiramo nove selekcije, tudi naslednje leto bomo pri naših najmlajših, to se pravi pri U7, zadevo poskušali razširiti, zato da enostavno se ta kultura nogometa v Domžalah razvija naprej, da čim več mladih ljudi v Domžalah trenira in se ukvarja z športom, da jim ob tem ponudimo še kakšno drugo stvar, tudi kar se tiče vzgoje in izobraževanja. Odlično sodelujemo tako z osnovnimi šolami, kjer imamo organizirano otroško nogometno šolo. Odličen odnos imamo pa seveda tudi srednjo šolo Domžale, kjer leto začenjamo z programom, ko bomo fantom, ki vstopajo v srednjo šolo, omogočili tudi dopoldanske treninge. Želimo napredovati, da si želimo v naš projekt priključiti čim več otrok, seveda predvsem iz našega lokalnega območja. V samem začetku letošnje sezone pa pripravljamo sedaj drugi turnir Domžale Open, spet za mednarodno zasedbo, prihaja Rijeka, naši prijatelji Slovaške Žiline in pa Crvena zvezda iz Srbije in prepričan sem, da bodo naši fanti tudi na tem turnirju pokazali, da so iz pravega testa. Publika za slavniki, s
smo navijači, da jih ni. Kar se ciljev tiče za naslednjo sezono, je zadeva, kar se domačega prvenstva tiče, dokaj jasna. Želimo se uvrstiti v evropska tekmovanja. Definitivno je želja, da zmanjšamo ta razmak, mogoče, ki nas loči do Maribora predvsem. Seveda pa je odgovor, ko govorimo o prvenstvu, predvsem o konstantnosti. Kar se samega pokalnega tekmovanja tiče, zdaj po dveh spet sušnih letih si želimo definitivno ponovno vsaj uvrstitve v finale, ki je nek poseben dogodek, ker je posebna izkušnja tudi za naše navijače, ki se na teh finalih vedno zberajo v zelo lepem številu. Tako da to je, kar se domačega tekmovanja tiče, kar se evropskih tekmovanj tiče, pa precej odvisno od žreba. Ne glede na to, kdo bo nasprotnik, mi bomo šli na igrišče, da pokažemo vse to, kar delamo skozi to pripravljalno obdobje, da pokažemo en dober nogomet, da Slovenijo pokažemo v pozitivni luči. V vsakem primeru je želja in pa cilj, da se uvrstimo vsaj v drugi krog. Seveda pa to je vse povezano tudi z odzivom javnosti v Domžalah. Veseli me, da v pretekli sezoni smo bili edini klub v celotni ligi, ki je zabeležil povečanje obiska glede na prejšnjo sezono, in sicer kar za 15%. Kljub vsemu je seveda še vedno, govorimo o relativno zelo majhni številki, ampak jaz sem prepričan, da je ekipa letos tako atraktivna in bo uspela dosegati tako dobre rezultate, da bodo tudi Domžalčani in Domžalčanke se odzvali in pa nas prišli podpreti. Jaz ob tej priložnosti vse vabam, že na prijateljske tekme, tako proti Zvezdi kot proti Leeds Unitedu, seveda na evropske tekme, ki bodo poseben praznik, poseben dogodek za naš klub. In pa potem seveda na vsako tedensko obiskovanje prvenstvenih tekem. Tisti, ki spremljajo nogometni klub Domžale, tisti, ki so tu, ki so z nami na treningih, ki se večkrat oglasijo, dejansko vidijo, koliko energije, koliko želje, koliko volje je vloženo v to ekipo, koliko energije, volje, želje in denarja je vloženo tudi v mladinski nogometni center, in tisti, ki so blizu kluba, to dejansko cenijo. Jaz upam, da bo teh ljudi v naslednji sezoni čim več. Mi bomo ponovno z mnogimi akcijami želeli gledalce prepričati, da se nam pridružijo v čim večjem številu. V naslednji sezoni bomo ponovno sodelovali z Ano. Tudi dogovorjeno je že, da jo bomo tudi znak njene organizacije nosili na naših dresih in s tem poskušali poskrbeti tudi malo za promocijo. Tako da, če si lahko še to prvoščem, bi vse pozval, da vkolikor imajo zmožnost, da pri naslednji akciji Anina zvezdica tudi sami sodelujejo. V teh časih je to zadeva, ki je izjemno pomembna in pa izjemno potrebna v Sloveniji, na žalost. In mi smo veseli, da smo praktično od samega začetka te akcije zraven, da smo športni nosilci te akcije in da lahko z Ano vsako leto sodelujemo mesec, dva, če bo potrebno tudi tri.